Kako je, je Alba naškrobljena? Je, veš kaj, razmišljam samo še o tem, da si moram lase zlikati, tipa srajco in so pripravljena. Tako je. Srajco moram da še prej oprati, si rekla. Prav. Ja, prosim. Ja, bom. Za ime leta so torej pripravljena, ampak to je šele v četrtek. Ja, to je. Ali pa že v četrtek. Ime leta 2015. Valovanje pozitivnih idej ustvarja nove stvarnosti. 202. Zaradi izjemnih ljudi je bilo leto lepše. Tudi zaradi 12 imen meseca na valu 202. Nekdo izmed njih bo ime leta. Četrtek, 17. december ob 18. 202. Ime leta 2015.